Evo, živo, tle vam bom zdaj po otroš povedal, kaj pomeni koncesija 2 TDK-ja za 45 let. Ta drago se bo, drego se bo financiral iz, seveda, davkoplačevalskim denarjem in iz državnih firm z pobiranjem denarja. To bo šlo vse mimo davkoplačevalcev. Da gremo po vrst. Pribitek na cestnine, ki jih bo Dars mogel pobirati za svoje stroške, dobiček bo šel pa, ta pribitek bo šel pa za gradnjo 2 TDK-ja, drugega tira. Potem je uporabnina in dostop do železnic, to sta dva stroška, ki ga bo pobirala železnica sama na svoje stroške, nakazati bo mogla pa firmi 2 TDK. To sta dva stroška. Potem je pretovorna taksa, ki bo mogla pobirati, seveda, Luka Koper in nakazovati na račun 2 TDK. Zdaj okvirno je 23 milijonov ton, za tono bi pa bilo približno evro pa pol stroška. Potem je tukaj še evropski kredit, ki ga je Slovenija zaprosila in bo šel na račun 2 TDK-ja. Slovenija pa bo pač, Republika Slovenija pa mora plačevati 2 TDK-ja dostop, ne, dostop, dosegljivost do železnice. Potem je tukaj še en člen noter v tem zakonu, kjer lahko 2 TDK do 500 tisoč evrov brez nadzornega, oziroma brez skupščine sklene ta kredit. Višino teh kreditov je neomejeno, ni določeno v tem zakonu. In seveda bojo to vse plačevale posredno in neposredno slovenske ovce, davkoplačevalci. Kaj je pomemben pri tej zgodbi še to, da za družbo 2 TDK, ki jo bo upravljal Metod Dragonja, SDH zakon o slovenskem državnem holdingu ne velja več in ga bojo lepo speljali na slepi tir in bo 2 TDK lahko delal s kapitalsko naložbo v višini 100, ne vem koliko milijonov, to, kar bojo dobili iz evropskih sredstev, bojo vložili v kapitalski naložbo. In 2 TDK bo delal mimo SDH-ja. Praktično bo to, ta SDH mrtva zadeva. Seveda, kaj je še pomemben, da gre ta firma lahko v stečaj, tudi to je zakonjeno, ne? Ta firma gre lahko v stečaj. Prej bo pobirala denar od cestnine, od železnice, od Luke Koper, od svojih kreditov, od evropskih sredstev in še mi bomo plačevali davkoplačevalci. In oni grejo lahko v stečaj. Vkolikor pa ne bojo šli, ne, sve je to vse Forum 21 nastavo tega Dragoja. Zakaj gre? Gre za to, da je možno po tem zakonu, zakonu o izgradnji, upravljanju in gospodarjenju z drugim tirom železniške proge Divača, Koper, da je po tem zakonu možno pokrasti 45 milijard, ker je, poslušajte zdaj, sledeče. Tir po metodi Dragoja ali pravno-mafijski državni udar in poskus zasužnjevanja slovenskega naroda za dobo 45 let. Zdaj pa gremo po vrst. Luka Koper, taksa za pretovor, 23 milijonov ton, se podraži za 20%, tako je v zakonu napisan. Je možnost. Se lahko podraži, se bo podražil zato, da bo 2 TDK lahko črpal Luko Koper. Praktično bojo prevzeli Luko Koper. Dars, pribitek k cestnini za tovorne vozile na 3500 kg je ne samo po odsekih, se pravi, Divača Koper, ampak tudi po ostalih odsekih, ki jih bojo določili kasneje. Se pravi, so lahko vsi odseki. Se pravi, cestnino bo pobiral Dars, to je njegov strošek, nakazovati bojo mogli pa direkt na 2 TDK. Vkolikor ne, bojo 2 TDK izterjali na Fursu. Tako je določen v zakonu.
uporabnino za drugi tir, davkoplačevalci bojo plačevali, ne, je spet nedoločeno. Davkoplačevalci bojo plačevali dosegljivo za drugi tir, ne, spet nedoločeno. Najem kreditov 2 TDK do višine 500 tisoč evrov, brez soglasja skupščine, število kreditov neomejeno. Vsi ti prihodki so prihodki družbe 2 TDK za dobo 45 let. Poraba evropskih sredstev gre v osnovni kapital družbe. Vse tle za nama te napisano, v katerih členih je to napisano. Kaj sem še ugotovil? Ukine se slovenski državni holding, SDH, saj za 2 TDK to ne bo veljal, ta zakon o državnem holdingu, tako je v zakonu napisan, in praktično po vseh teh členih lahko 2 TDK obremeni ves tovorni promet na avtocestah in železnicah ter Luki Koper za 45 let. To je precej več denarja, kakor bo stal ta drugi tir. Bom povedal na konc koliko. Naslednja točka, družba 2 TDK gre lahko v stečaj in ne odgovarja za rob stoletja. A vi to razumete? Po 19. členu je notar napisan, da gre firma lahko v stečaj. In jaz še nisem videl take koncesijske pogodbe, da bi šla lahko firma v stečaj in bi 45 let gospodarila z našim denarjem. Zdaj, v tem zakonu ni napisan nobene plačile koncesnine, ki jo plača 2 TDK v proračun Republike Slovenije za 45 let. Tako da je jasno nakazano, da gre za rob stoletja. Kazenskih določb za družbo 2 TDK ni, niti penalov za prepozno zgrajeno progo. To gre za mafijski zakon in bojo kazenske ovadbe letele, drugače se sploh ne da predstavljati življenje v Sloveniji. Stroški pobiranja cestnine ostanejo Darsu, stroški pobiranja uporabnine in upravljanja ostanejo slovenski železnici, stroški pretovora ostanejo Luki Koper, stroški kreditov za stečaj za 2 TDK ostanejo davkoplačevalcem. Stroški za dosegljivo za drugi stir ostanejo davkoplačevalcem. In to vse v zameno za slepo črevo dolgo 47 km. Po tem zakonu družba 2 TDK lahko izčrpa 45 milijard evrov iz družb v državni lasti in to po tem zakonu. Za konec vam še povem, da je to pravno-mafijski državni udar, poskus zasnoževanja slovenskega naroda za dobo 45 let, projekt izgradnje drugega tira po izračunih ekipe Vilija Kavčiča stane 760 milijonov evrov in to z dvem tirom, ne z enim tirom. Tako da letele bojo kazenske ovadbe, sploh se ne da drugače predstavljati, zato ker je to poskus, to je poskus mafijskega prava, kako bi zaslužnil Slovence za 45 let. Jaz sem domačo nalogo naredil, 4 dni sem se ukvarjal s tem in vsi tisti, ki mislite, da je to lepa prihodnost za Slovenijo, samote. Poglejte, točen tako se bo dogajalo, kakor je tukaj narisen. Da bo tale zmaj Drago živeli jajca in bo še za 45 let pahnil Slovenijo v bedo, v bub in teh lovc bo skozi manj. Teh lovc bo skozi manj in zdaj je čas, da tega le zmaja zapremo z verigem za kar dolgo časa v en prostor, da ne bo več matretiral slovenski narod. Jaz sem domačo nalogo naredil, zakon sem preštudiral. Tlele vam povem, da ustanovitelj in edini družbenik družbe je Republika Slovenija, ampak prihodki grejo po vsi v privatne roke 2 TDK. Skratka, nadzor je ničen. Nadzor je ničen. Skoraj ničen. Pravni posli jih bo sprejemal vse 2 TDK oziroma metod Dragonja. In tlele vam še povedal, prihodki družbe, vsi prihodki, ki bojo hodili iz teh 5 virov, bojo prihodki SDK-ja. Stroški ostanejo železnici, kar bo z zdržovanjem. Evo, gre ene javno dobro državnega prava v lasti družbe.
Se prav, vse je last družbe, razumete, to gre za mafijski prevzem foruma 21 za dobo 45 let, konc je za Slovenijo. Poglavnina ni določena, dosegljivost ni določena. Skratka, jaz sem te zadeve preštudiral, ugotovil in plod te študije je tale risba, potrošk, da si jo te predstavljali. Potroška, vi razumete, da je ta zakon... Govori za dobo 45 let, odločate o svojih vnukih in vi ne greste niti na volitve, niti ne preberete zakona. Milijardo na let bojo pokradili. Tok je možno pokrasti, ali pa še več, ker je nedorečeno v cenah, nič ni dorečeno. In ta forum 21 očitno ima ljudi nastavljeni na Darso, na slovenski železnici, v Luki Koper so Jovičiča odstavili, so ga že mogli, zakaj? Zato, ker... 2 TDK ne bi imel tega pooblastila in je to delo opravilo SDH. Z sprejetjem tega zakona pa za 2 TDK zakon o SDH ne velja. A vi razumete, da se to dogaja že nekaj časa. Skratka, treba je kazenske ovadbe dati za vse te forum 21 bandite, ki delajo rodomor nad Slovenci. Zdaj, starši, pokažite tole risbico svojim otrokom, pa tisti, ki mislite, da ni treba iti na volišče, se zelo motite, ker ta družba je paradržavna organizacija, Forum 21 starih komunistov iz Jugoslavije, ki drugačno znajo krasko kar za betoniranjem in asfaltiranjem države. A vi razumete, da so tako delali avtocestni križ in da zdaj pač je ni kaj zagraditi in gradijo po vseh kanale za potoke in delajo škodo. In zdaj bi pa oni delali 45 let škodo še na državnih železnicah za kraj državnega premoženja našega davkoplačevalskega. Zdaj vsi komandiri policijski, ki za to veste, vsi odvetniki, tuživci, ustavni sodniki, pravni sodniki, kakršnikoli že, dolžni ste podati kazensko ovadbo, ker ta zakon ne bo nikoli sprejet in ta drugi tir po tem zakonu nikoli ne bo narejen. Cena tega dvojnega tira je 760 milijonov evrov in trikrat se naj, dvakrat hitrej povili Kovačičevi ekipi in še skratka ne bojo kradli. Ne bojo kradli. In je ta referendum je 45-krat bolj pomemben kot volitve v državni zbor. Zato, ker oni bojo upravljali za milijardo evrov vsako leto, vse kredite bomo mi plačevali, oni sploh nimajo osnovnega kapitala, razumete, to gre vse iz državnih firm. In ker se pa tiče volitev v državni zbor, je pa tako, ne. Letni proračun je 8 do 9 milijard, od tega je ne 7,5 milijard stroškov in milijardo ostane za investicije, milijardo 200 lanske to stale. Se pravi, potegnite za analizo za firmo 2 TDK, oni bojo upravili z več denarja kot državni zbor. A vi štekate, da je to podzemlje, da je to globoka država, forum 21 je globoka država in tega Cerarja je Kučan nastavil. In imajo nastavljeni ljudi, stari komunisti na vseh ministrstvih, zato so tak zakon naredili, da bojo lahko kradili 45 let. Civilnega nadzora ni, edini eden bi lahko bil v nadzoru noter od civilne družbe, ta se je pa že izdal, to je pa Sušnik, ki je rekel, da bo glasoval za ta zakon, ker sem obljubil, da bo noter v nadzoru. A vi razumete, da so vsi znaki težke svinjarije, korupcija je pokvarjenost po slovensko in ljudje, jaz pričakujem, da boste spregledali tole in da greste na referendum, ker drugači konc z vašimi otroci, kaj šele z vašimi vnuki. Slovenci niso zmožni plačati niti evra več za te zadeve in posredno bojo plačevali, ko ovce bojo plačevali. Pejte, obkrožite proti, ker ta zakon je zakon samo zato, da se 45 let na kraja v zakoni, ker 45 let se ta drugi tir ne bi gradil, ker Vil Kovačič pa ekipa ga bojo naredili v 5 letih najkasneje in bo poplačen. Poleg tega pa, še nekaj, da vam povem, Furs je lansko leto pobral milijardo evrov več terjatov in je drugi tir plačen.
Ta milijarda je padla z neba, razumete, mi imamo plačen to. To, ta zakon je samo, ta zakon je samo omogočanje brez sramnega ropanja Slovencev 45 let. Zdaj je čas, da mi tega le zmaja in Forum 21 pošljemo v zapor. Ajde, živa.